Ker ženske, dokazano govorijo več kot moški. Ženska, poprečno ženska na danes govori 24 tisoč besed. Ženska, ki ima tihi dan, na danes govori 23 500 besed. Ženska, ki ima zelo dober glasen dan, izgovori na dan 24 500 besed. Se pravi, pri ženskah ni nikoli nobene recesije. Če bi lahko v ženske besede vlagali denar, ne bi nikoli bilo recesije. Ker ti imaš vedno konstanto 24 000 besed na dan, ne glede na to, kak je razpoložena, ali pa s kom se meni, ali pa o čem se pogovarja. Češ, ni ženske, ki se ne bi s tabo pogovarjala, tudi če nima nič časa, niti minute časa, ki ti ne bi naklonila 3000 besed mimo grede, samo da mimo greš. Moški niso taki. Moški z veliko muho izgovori na dan 1100 besed. 1300 besed izgovori moški, ki ima 3 mobitele, 3 službe, ki dela 18 ur na dan in ki celi cel cemi tremi mobiteli istočasno v kup telefonira. In njega od 1100 besede naprej. Vsaka beseda boli, čuješ, to je fizična muka. On ne zmore nič drugega, da ko pride domov reče samo še 13 besed. Pizda pa materna, dajte mi mir, veš kak je dan smel danes.